Moje ime je Peter Hecen. Na lojtec domači sem postavil domači sir sirček, domačo skuto in pa medeni mandel. Ljudje, ki so poskusili domače izdelke, polnomastne, polnomastni jogurt, pa recimo kupljen, pa se vkusi razlika. Ne? In potem se seveda vračajo domov ne? Na kmetijo. Vsebina je pomembna. Ne priješ kar tako do dobrega jogurta. Čas, temperatura, pedantnost so zelo pomembna. In ko to vladaš, potem lahko priješ do enega dobrega izdelka. Moje pravilo je, da se senine načeloma ne dotikam. Torej, dodatki so samo zune. Zapravi, notri je tako, kot mora biti. Ne. In pa seveda prava sinergija, količina začimb pa sira, da v bistvu tudi sir ne zgubi svojega pomena. In dejansko v končni fazi potrošnik kupi sir, ne pa začimb. Ne. Mi lahko oglašujem na spletnih omrežjih ogromno, ne? Ampak nima pomena, če človek ne more kupiti. Ne? S tem pa bom zdaj podala možnost, da lahko tudi to poskusijo. Skusim, uživaj.